večer in dobrodošli na prvem dobrodelnem koncertu, ki ga pod naslovom V objemu dobrote organizira Župnijska Karitas Borovnica. Prav dobro in veselo so nas že pozdravili domači glasbeniki Slavčki iz Kužence. Zakaj so Slavčki, ste mogoče že ugotovili, kajti njihova glasba zveni tako prijetno kot pesem Slavca. Zakaj so iz Kužence, to bomo razložili kdaj drugič. Kužanca je namreč za tiste, ki borovniške kotline ne poznate prav tako zelo dobro, majhna jasna sredi gozda na Lazah. Včasih je bil to idealen prostor za piknike. In na piknikih je ponavadi tudi vse dobro in veliko dobrega. Veliko dobrega in veliko dobrote si bomo ta večer podelili tudi mi. Z željo, da bi jo razdelili še tistim, ki so v naši občini pomoči potrebni. Teh je nažalost veliko, zato se je Župnijska Karitas Borovnica odločila za organizacijo današnjega koncerta, da na ta način združi prijetno s koristnim. Objem in dobroto vsak dan lahko delimo vsi, ne stane veliko, a obogati vsakoga. Z dobroto je namreč tako kot z ljubeznijo. Več je razdeliš, več je imaš. Če je ta dobrota seveda brezpogojna, torej brez pričakovanj, da se povrne. O dobroti zagotovo lahko veliko pove borovniški gospod župnik Janez Šiler, ki je tudi predsednik Župnijske Karitas Borovnica. Vabim ga na oder. Dobar večer vsem skupaj. Spoštovani gospod župan, gospod ravnatelj, gospod generalni tajnik Župnijske Karitas, sodelavke in sodelavci naše Župnijske Karitas, spoštovani vsi, ki ste prišli na ta dobrodelni koncert. Nocojšnji večer ima nekako tri namene. Je večer zahvale za 25-letno preteklo delo Župnijske Karitas, je večer dobrote, ki jo ustvarjamo s svojim prostovoljnim darom in je večer lepe pesmi v družbi vseh nastopajočih. Tem se še posebej lepo zahvali za sodelovanje. Četrt stoletja ni in je dolgo obdobje. Ni, ker je tako hitro minilo in je, ker je bilo vloženo veliko truda, predvsem pa prostovoljnega dela. Vse pa v želji, da bi ljudem, ki so v resnični stiski, saj malo pomagali. Pa ne gre samo za to. Morda dejavnost Župnijske Karitas nekako gledajo skozi to okno, da pač zbira in razdeljuje hrano in obleko. Morda je to še najlažje delo, čeprav tudi to zahteva veliko truda, reda, preudarnosti, predvsem pa pravične razdelitve. Še veliko večje pa je področje dela med ljudmi, ki materialne moči ne potrebujejo. Potrebni so pozornosti, obiska, tolažbe, razumevanja. Župnijska Karitas Borovnica je tudi na tem področju vršila svoje poslanstvo. Pot nas je vsaj dvakrat v letu vodila na obisk k našim krajanom v domove starejših, na Vrhniki, Notranje Gorice, Kavce, Cetnico, Laško in še kje. In včasih ne veš, kdo je imel od tega večjo korist. Starejši, ki so bili veseli obiska in še bolj pozornosti, ali pa mi, ki smo odhajali domov veseli, da smo nekaj lepega naredili za naše župljane in občane, vedno pa željo in namenom, da bi to lahko še večkrat ponovili. Tudi v domačem kraju in župniji skušamo svojo pozornost nameniti starejšim, bolnim, za božič in veliko noč s primerno čestitko, enkrat na leto navadno na Binkošti, pa s svečanjem, ki je povezano s svetomašo v farni cerkvi in podelitvijo svetih zakramentov za notranjo duhovno moč. In potem v župnišču s prijateljskim srečanjem v kozarcu osvežitve in pogostitvi z dobrotami naših zvestih gospodin. In potem sledi pesem,
domača, narodna, crkvena in obvezno tudi kakšna marijina. Namen pa je predvsem ta, da se starejši in bolni srečajo med seboj. Ko so morda že leto in več niso videli, da obhodijo lepe, morda tudi težke trenutke iz svojih mlajših dni. Sodelavke in sodelavci dobro razumemo, da je celostno pomoč sočloveku, zato je potrebno tudi izobraževanje. Tako tudi tega nismo zanemarjali, ampak se odzivali na razne pobude in programe, ki so nam pomagale, da bi bilo naše delo kakovostno, s pravim odnosom ter primerno strokovnosti. Leto smo izpeljali povezanosti z zdravstvenim domom na Vrhniki, celo novost v našem delovanju. Učili smo se namreč zdravo živeti. Bilo je zanimivo, predvsem pa koristno. In zakaj to počnemo, bi se človek vprašal. Še posebej, ker to delo ni plačano, je prostovoljno. Lahko bi se tudi vprašali, zakaj to delamo, ko za svoje delo ne doživljamo samo zahvale, hvaležnosti, tihega poklona, ampak včasih tudi nehvaležnost, kritiko in obsojanje. Odgovor je zelo preprost. Božja ljubezen nas priganja. V Svetem pismu preberemo, da bo na sodni dan, ko bo treba dati odgovor za svoje življenje, Bog postavlja samo eno vprašanje. Koliko ljubezni si imel? Si dal lačnemu kos kruha, žejnemu čašo hladne vode, nagemu obleko, popotniku gostoljubje, bolnemu obisk? Ali pa si vse to zanemaril in se skril za svojo sebičnostjo in brezbližnostjo? Danes se z veseljem oziramo in gledamo na prehojeno pot od začetkov v letu 1991 in se tem, ki so to začeli, še prav posebej lepo zahvalim in smo jim hvaležni za njihov pogum. In pa tudi do danes, ko je Župnijska Karitas kar dokaj dobro urejena. Manjka sicer marsikaj, recimo boljši prostor in še kaj, ampak v osnovi je pa vendarle dobro upeljano. Danes se želimo zahvaliti vsem, ker kakorkoli podpirate delo naše Župnijske Karitas s svojim darom, občini za vsakoletno donacijo in župniji za vsakoletno darovanje. Še bolj pa smo danes hvaležni vam, spoštovane sodelavke in sodelavci, ki že četrt stoletja soustvarjate delo in poslanstvo Župnijske Karitas. Skromnim priznanjem vam hočemo reči veliko hvala. Največje priznanje pa vam bo dal Bog, ko pride čas. Vodilna misel letošnje misijonske nedelje pri nas je bila, kako lahko postane drža usmiljenja znamenje za Boga v današnjem svetu. Kako naj postanejo naše župnije in misijoni otoki usmiljenja sredi oceana ravnodušnosti. Božja beseda nas spodbuja, da zavihamo rokave, da ne ostanemo pasivni pred tepljenjem množic. Nam, ki sledimo Jezusu in vsem, ki sledijo, sledite notranjemu vzgibu ljubezni in dobrote, je jasno, da smo znamenje Božje prisotnosti in znamenje plemenitosti in dobrote. Bližine vsakemu človeku, ki ga srečamo. Čutiti v svoji notranjosti usmiljenje spremeni vse. Svet postaja mrzel in bolj pravičen, ljudje se odpirajo ljubečemu zanimanju zanje, rane se celijo hitreje, upanje postaja nova možnost. Naj tudi naša Župnijska Karitas nadaljuje delo, da bi bila v svetu vsaj kapljica manj pomankanja in osamljenosti in vsaj kapljica več dobrote in ljubezni. Hvala lepa. Misel, ki sem jo prebrala, pravi: vsi smo angeli z eno perutjo. Če želimo leteti, se moramo objeti. In tudi naslednja mi je bila všeč. Ljubezen ni v srcu zato, da tam ostane, temveč zato, da se daje. In prav zaradi tega smo danes tukaj, vi v dvorani, mi na odru, da se objamemo in razdelimo ljubezen, ki je dobrota. Naš naslednji glasbeni gost je operni pevec, ki dobroto in ljubezen deli prav preko glasbe.
To je gospod Jože Oblak, operni pevec, ki bo zapel ob spremljavi pianista gospoda Roberta Brezovarja. Župnijska Karitas Borovnica letos praznuje 25 let delovanja. Morda je zanimivo slišati podatek, da je bilo na začetku veliko manj sodelavk, torej začele so 4 sodelavke, danes jih je 23. Župnijska Karitas v Borovnici ima svoje prostore na Paplerjevi ulici nasproti občine Borovnica. Vsak prvi torek v mesecu poteka dežurstvo, ko se lahko oglasi vsakdo, ki potrebuje pomoč v obliki materialnih dobrin, obleke, igrač, posteljnine, gospodinjskih pripomočkov, hrane ali tudi svetovanja. Do paketa s hrano in higienskimi potrebščinami je upravičen vsakdo, ki prinese potrdilo o denarnih prejemkih, ki ne smejo presegati zakonom določenega zneska. Sredstva za nakup hrane in higienskih potrebščin Župnijska Karitas vsako leto pridobi iz različnih virov. Občina Borovnica, nabirke pri svetih mašah, neznani dobrotniki, ki svoj dar oddajo nabiralnik, ki se nahaja v cerkvi pod korom, ali pa nakažejo denar na tekoči račun Karitas. Hrano Župnijska Karitas Borovnica dobiva tudi iz slovenske rezerve, tako imenovana evropska hrana, in iz škofijske Karitas Ljubljana. O tem prihaja tudi nocojšnji gost, generalni tajnik, gospod Jože Kern, ki ga zdaj vabim na oder. Hvala lepa za povabilo. Vsem lep pozdrav, lep dober večer. Jaz bi se želel predvsem zahvaliti Župnijski Karitas vsem njenim sodelavkam in sodelavcem za vseh teh 25 let dela, nesebičnega dela. Posebej sem vesel, da ste se odločili in ste pripravili ta koncert. Zelo lepa udeležba in predlagam, da bi ga kar vsako leto.
Posebej bi se pa rad zahvalil tudi gospodu župniku Janezu Šilarju, ki, tako kot sem lahko slišal iz govora, tako lepo umesti krščansko dobrodelnost v duhovno življenje župnije. Hvala lepa. Samo ena kratka misel. Zdaj, 8. decembra letos, bomo zaključili v cerkvi leto usmiljenja. To, kar dela Karitas, je v bistvu, da deli usmiljenje. Usmiljenje je to človeško, naše usmiljenje, sočutje, pomoč, poslušanje, to je naše delo. Mislim, da je majhen čudež, da večina naših župni zmore prostovoljsko skupino, ki vse to dela, tako kot tudi v vaši župni. In naši ljudje so tako, pa tudi mi, ki smo na Karitas, smo večinoma nagnjeni k temi, da bi radi več pomagali kot lahko, vendar nas sredstva omejujejo. Zato delimo pomoč v tistih zneskih, ki so mogoči, ki se nam sezidejo in v bistvu z dneva v dan prosimo našo darovalsko javnost, kakor rečemo, da več prispeva. Je pa to veliko in pomembno delo. Čeprav ni tako veliko, kot bi si želeli, kot bi radi, predvsem ni tako veliko, kot bi ljudje potrebovali. Je pa to pričevanje za Božje usmiljenje. To lahko naredimo na tem svetu in v tem življenju. In s tem pričujemo za Boga, ki bo pa vsem tem ljudem in tudi vsem drugim in vsem nam v večnem življenju povrnil z velikimi darovi, takrat bo pa vsak lahko dosegel tisto srečo, ki jo potrebuje, ki jo želi in več kot to. Hvala lepa. Hvala govorniku, zdaj pa naj spet zazveni glasba. Naši naslednji nastopajoči so člani folklorne skupine Šumnik, ki se bodo objeli in zavrteli po trentarsko. Za njimi bodo prišli na oder pevci moškega zbora Štinglec, ki bodo zapeli eno lušno in pa še eno, tista bo omravli, ki je umel pelala. Pa prisluhnimo. Stop.
Thank you.
Toči jih ali pa ne, men pa vse eno je, jaz pa imam drugo prav za vrdek let. Oj, ladjih, oj, ladju, oj, ladjih, oj, ladju, oj, ladjih, oj, ladju, oj, ladju, ju. Toči jih ali pa ne, ki je bila zbrana v akciji zbiranje ozimnice in poljskih pridelkov. 5500 kg hrane in higijenskih pripomočkov, veliko količino oblačil, obutve, posteljnine, gospodinjskih pripomočkov in igrač. Caritas sodeluje tudi z osnovno šolo doktorja Ivana Korošca Borovnica. Učenci in otroci v vrtcu v mesecu decembru zbirajo higijenske potrebščine in dobrote za svoje sovrstnike, ki jih Župninska Caritas Borovnica potem razdeli v času redne razdelitve hrane. V postnem in adventnem času sodelavke obiskujejo bolne in ostarele po domovih in domovih starejših občanov. Obdarijo jih skromnim darilcem, še več pa je vredno to, da jih osebno obiščajo in z njimi pokramljajo. Stisk roke in podarjen čas za klepet je včasih vreden več kot kos kruha.
Župnijska Karitas Borovnica sodeluje tudi z občino Borovnico, občina je tudi njen sodelavec in podpornik. Zato vabim zdaj na oder župana občine Borovnica, gospoda Bojana Čebelo. Spoštovani predstavnik Škofijske Karitas, spoštovani župnik, spoštovani ravnatelj, spoštovani vstopajoči, meni je veliko veselje, da pod imenom podpornika gledam rezultate, ki se kažejo na tem področju. Prej gospod župnik omenil, da je vera, ki se širi, volja, tista, ki je vedna več kot denar. Tudi voditeljica je rekla, da je to več vredno kot kos kruha. Tega poslanstva ne more nobena pomoč nadomestiti. Moram pa povedati, da je občina Borovnica okolje, ki namenja 5% vseh svojih prihodkov v socialne pomoči. To je v slovenskem prostoru nek unikum, ampak za niti en evro nam nižal. Sploh pa za tist evro, ki gre Škofijski Karitas. Verjamem, da je ta denar porabljen racionalno, sicer skromno, ampak da pride v prave roke v pravem času. Jaz se vsem volonterjem, ki delujejo na tem področju Škofijske Karitas, da ob tem jubileju, 25-letnici, še naprej tako dobro delujejo in tako usmerjeno, kot so dosedaj. Hvala lepa. Veliko bi si radi povedali nocoj, ampak veliko nam ima zapovedati tudi glasba. Zdaj vabim na oder nekaj sladkega. Tako se namreč ta dekleta imenujejo, ki bodo nastopila v naslednji točki. Prepustite se objemu prijetnih zvokov in dobre glasbe. Za njimi bodo nastopila še ena dekleta, in sicer ženski pevski zbor Tonja. Thank you.
karitativno delo je tkano veliko prostega časa, dobrote, razumevanja, tudi žrtvovanja. Sodelavke Župnijske Karitas Borovnica ne štejejo ur, ki so jih podarile za dobro tistih, ki pomoč potrebujejo. Ne sprašujejo, kdo je tisti, ki pomoč potrebuje in zakaj jo potrebuje. So preprosto tam, ko jih potrebujemo. So preprosto tam, da podelijo objem dobrote. Na oder zdaj vabim predsednika Župnijske Karitas Borovnica, gospoda župnika Janeza Šilerja, in tajnico Župnijske Karitas Borovnica, gospod Damjano Košir. Za požrtvovalno delo se bosta tudi v imenu nas in zlasti v imenu vseh, ki pomoč prejemajo, zahvalila vsem sodelavkam. Prosim, da pridejo na oder. Slavka Kržič. Mika Pečin. Ivanka Pelko. Zofka Tignel. Draga Žaren. Jožica Kanc. Tomca Grmek. Rosalija Lušina, Ivanka Šrigel, Marica Štrumel, Frančiška Modrijan, Perina Pošeta, Silva Pirman, Marija Gergina, Gantar, Metka Zalar in Milena Stipančevič. Tanja, aplavz je bil dovolj zgovoren, da vemo, kako požrtvovalno delo je. Čeprav je to delo vedno skrito tam za zidovi, vemo sicer, da v Borovnici je Karitas, da lahko tja kaj odnesemo, včasih tisto, kar je viška, redko kdaj tisto, kar si malo priškrtnemo, ker je to že malo težje. Vendar je Župnijska Karitas vedno tukaj, vedno za vse tiste, ki pomoč potrebujejo, in mislim, da so se ljudje že dobro navadili in radi zahajajo tam. Gospod župnik, veliko ste že povedali, boste še kaj dodali?
samo čestitko za najboljše. Vidite, da so nekateri že malo opešale, ampak so še vedno prišle. A ne to lepo? To je lepo. Ja. To je lepo. Zdaj, ko so že na odru, zdaj bomo vsaki podelili še seveda zahvalo, pa bom še enkrat prebrala vsako ime. Slavka Kržič. Milka Pečlin, Ivanka Pelko, Zofka Tihel. Zdaj pa lahko še eno gasilsko, da vas bo rok slikal. Ja. No, lahko. Prišli glasbeniki. In sicer se bomo zdaj malo hitreje vrteli, malo drugače vrteli, tudi kakšno harmoniko bomo še slišali. In sicer bodo najprej nastopili ansambl Krimski lisjaki, za njimi gospod Jože Oblak in Robert Brezovar in za njimi še ansambl Livada. Tako, zdaj pa kar akcija glasbeniki. Ja, takole, lep dober večer. Krimski lisjaki smo tukaj z vami danes, seveda se zelo radi udeležimo takih dobrodelnih koncertov, radi pomagamo, ker nam je glasba v veselje iz srca. Pridemo sigurno na takele koncerte z vsem srcem, z vsem veseljem, zato smo tudi za danes zbrali ene dve taki res lepi lušni skladbici s srcem za prisluhnet, tako da le udobno se namestite in nas poslušajte. Ты любишь за славни и дорожи.
Mož pa televizijo, gleda televizijo, pa se dere. Pa ne! Budalo! Pa kako sem... Prav žena, pa dej že nekaj gleda televizor, ta fuzbal, ki vidiš, da te samo zburja, pa se pa dareš pa takole. Sej nagledam fuzbala, gledam najna baroka. Il cuore pur mai non sentesi
Čitaj, je treba delat. Tole zelo je pa bil napor. Sam da si bil. V glavnem, en lep pozdrav sem skupaj. Vidim, da ste že ogreti, ploskate, smejite se. Pa dajmo še en aplavz za organizatorja, ki se je tako potrebno pa nas skupaj izbral. Tako, na kjer ste opazili, nas je danes na vodu mičken več, kot nas je ponovat. Tam na moji desni je naš novi član, Domen, dajmo en aplavz za Domen. Ostali trije smo isti, Vid, David in moja malinkost na kitari. Danes bomo dve polki, oziroma eno polko pa en valček zaigrali. Začeli bomo s polko, pa zdaj, da ne bomo preveč govorili. Krpemo. Še od priprav smo mogli biti bolj tihi tam. Zdaj pa zares. Mečke so trampe, tihe do brampe, tam na planinah juha dehi. Sunce žariče, se rame miče, s tatimi žarki, vrhove zlati. Se duh se mala, kočica skripa, tako kvaliti so mali. Skalni strmini, pojejo vini, resko na ribo zveri. Thank you.
Včasih ne gre vse po načrtu, ampak se še pol boljš izpletene. Lejte, tako je drug mesec v decembru, ja, to bo 11. decembra. Imamo mi koncert v ta veliki dvorani, vsi ste tukaj le vabljeni. Da prijete z nami, tako kot je bilo prejšnji let, kakšno odpet, kakšno zaploskat in se fejst dober imet. Ti smo mi je rata, tole da. Mi bomo probali biti točni na našem koncertu, bomo se potrdili. Zdaj bomo pa še v oči potor pogledati, če se še kakšna nušna punca sprehaja. Bil je lep pomladni dan, ko sem se sprehajal sam. Srcu je bilo pusto, rad bi komu dal roko. Celi parkrat sem obstal, tebe sem zagledal tam. Nasmehnila si se mi, besed, kakor kruh, ljubezen, dobrota. Da ne bi slepi v temi na križpotjih zašli z pravega pota. Srečen je tisti, ki lahko sam zasluži za vsakdanji kruh.
Srečen je, če lahko deli s tistimi, ki te možnosti nimajo. Upam, da se imate lepo, tako naj bo tudi še naprej. Jaz z veseljem napovedujem tudi naslednje glasbene goste, in sicer so to ansambel Namig in Urška Lužar. En lep dober večer tudi v našem imenu. Običajno nisem jaz povezovalec, ampak tokrat, ker sem v domačem kraju in z mojim ansamblom, vas prav lepo pozdravljamo na vsi. Muzikante, ki so ukradli srca naših deklet. Ena je tudi med njimi, Urška Lužar iz Borovnice. Dajte en aplavz, še na upal sami. Thank you.
večer v sobi luč gori, to bo čar v mrzli posteli. Mislil si, tako se pač zgodi. Pravzaprav mi kar odleglo je, da obraz sva rekla si prav vse, pa čeprav še zdaj težko mi je. In čisto nič denarja. V nas je vsejeno hrepenenje po objemu, ljubezni in dobroti. Privoščimo si veliko tega še nocoj in vsak naslednji dan, vse dni našega življenja. Hvala vsem, ki ste sodelovali na nocojšnjem koncertu in prispevali svoj kamenček v mozaik, na katerem piše V objemu dobrote. Vabim vse nastopajoče, da se pridete prikloniti še enkrat. Prosim, če pridejo na oder Slavčki iz Kužence. So nam pobegnili,
Medtem, ko se pripravljajo, da pridejo na oder, vabim kar naslednja gosta, in sicer ste to gospod Jože Oblak in gospod Robert Brezovar. Slišite, kako tudi oni pojejo, kako tudi mi pojemo. Naj se še enkrat zahvalim tudi vam, zato ker ste prišli, zato ker ste darovali, zato ker znate objeti in ker znate ljubiti. Hvala, ker še verjamete v dobroto in na različne načine podpirate dobro delo Župnijske Karitas Borovnica. Seveda želimo, da bi bilo tako tudi v prihodnje. Še naprej vam želimo lep večer in veseli smo, da ste ta večer preživeli z nami.
Jesus.